No in prej si že sam omenil, čakaj, se jaz približno to zgodbo poznam. Vajno hišo je pol delal Miha? Miha. In tako so se spoznala, takrat sta se spoznala, ampak ta odnos je potlej se zelo poglobil z Mihatom pa Nežo. V bistvu, ja, pač poklopili smo se, a veš, pa so pa malo smo jadrali skupaj. Takrat je bilo tako, da je šel Miha parkrat jadrat z nami in poslušaš ti une neke probleme. Pa, To te je pritegnilo, ker si njegove probleme poslušal. Pa tako si rečeš, pa mater, se tu ne more biti taka, ne, ali pa. Ne, ampak tabel me je pritegnilo, ker pač skozi, že takrat, ko smo našo delala, ne, je bila ta tema IQ v luftu. Imam nek ful zanimiv izdelek, vnutri to jaz bi se šel neko masovno proizvodno. Sem rekel, pesmo, cel life sem že v neki proizvodni, se z neko proizvodno ukvarjam. Pesmo, če ko bi, tu bi pa, a ne. S tem bi pa prišel eno neko to branžo, kad sva rekli, nekaj čez drugega. Pasal, ja. A ne, ja, tu bi pa lahko bilo tu, a ne. Tak, iz tega je tu nekak, ono, ki se zvečer narediš, tam, ajde. Let's try. No in dejansko, pa si en večer, ker je bilo to tako, Ja, to je bilo le oni, so petk so objavili tu neke tožbe, vnutri to in v soboto sem klical Mihata. In pa so se naslednji teden dobila in pa so se, ne vem, mogoče so se en mesec malo dobivala, pa malo pogovarjala, kak ne bi. Pa en dan se bilo treba odločiti, da bomo zdaj tu ali ne bomo. Zdaj midva to tako debatirava, kada vsi vse vejo, ne. Ampak ti si pol vstopil v EcoArt. Ja, v bistvu, ali kako že je to bilo? V bistvu jaz sem takrat vstopil v EcoArt, ali pa medva so v bistvu naredila neko transformacijo tistih EcoArt hiš, ki so takrat obstajale, v bistvu odprla še eno firmo, na tisto ta novo firmo začela vse te montažne posle delati, ker prej je bilo tu vse ta proizvodna hala s proizvodnimi prostori, z mašino, z onim stretim, je mogoče živela 10% od neke proizvodne, pa 90% od neke montaže, ampak so rekla, lej, montažna firma ne rab tam tiste hale, ne rab tega, ne rab unga in sva, nam je nekako bilo takrat logično, da se reče, ok, se odpre neka posebej montažna firma, ki bo začela montažne posle, ki bo naprej peljala montažne posle. Miha je pa s tem obdržal pol to halo, Hkrati se pa tista hala obdrži. Da je lahko v najem dejal. Pa so pa rekla, ok, počasi se bo po tej proizvodni hal, se bo pa začela čisto sam proizvodna in tako naprej. Tako da te prvo se je tu razdvojilo, če bi tako rekel, pa so usporedno so pa nekako začela pol iskati na kakšen način pa sploh kapitalsko to speljati. In tako smo pol prišli do teh pogovorov še z Lumarjem. Pa ste se še s kom pogovarjali? Smo se pogovarjali tudi z drugimi. Domačimi ali tujimi? V bistvu ne bili resni, so bili tuji, eni Avstrijci. Ampak pol nekako preš do tega, da ima tuhtati, kako bomo v Sloveniji neke stvari speljali. Tudi oni so pol imeli neke pomisleke take in drugačne in smo se z Lumarjem, jaz mislim, da je zelo dober takrat, ta prav timing, se tu nikoli ne viš, ko je ta prav, pa kvanj, ampak konstelacijo, ki smo si jo zastavili, pa v bistvu spremembe, ki jih je ta vstop Lumarja not prinesel, so definitivno pomenili nek korak naprej za IQ in postavili neke čist nove temelje. Pač smo se kapitalno okrepili, šli v neke investicije, se pravi postavili neko strukturo in danes, mislim, sigurno danes ne bi mi nekih vrtcev dobavljali. Če ne bi to, ne bi mogli tega preskoka narediti. Čist, ne bi imel kapacitativno. Kapacitet ne bi imeli ali ne bi imeli? Eno so kapacitete, drugo je pol ta, mislim, se pravi kapacitete, trg, pa neka ekipa, ki je tu stajno v smislu nekega suporta pol strankam in tako naprej. Da se vse tu sprojektira. Delavniške rezbe, vnutri to. Mislim, to je Lumar naredil, tisti nek, če bi rekel, če smo z Mihatom osvojili, skozi EcoArt osvojili kak dobavljati za ti enodružinske hiše, če tako rečemo, smo s tem vstopom Lumarja si omogočili, da lahko napadamo za nek trg,
teh večjih stavb, vrtci, šole. Tak, Zdaj, jaz vem, kaj Ajki Wood je, ampak vse s tvojim besedam, kaj pa pravzaprav je Ajki Wood? Ajki Wood je, jaz mislim, da v tem trenutku ena najbolj Se zdravih ne delava rešitev. promocijskega podcasta, ampak vse je pa pomemben za temo, se mi zdi. Ja. Ajki Wood je masivna lesena stena, narejena iz smrekovih desk, brez kakršnih koli lepil so te deske združene z lesenimi mozniki, kar pač prinaša ogromno nekih pozitivnih efektov za, kar se tiče bivalnega ugodja, ki ga s tem lahko dosežeš. In zdaj nekako se ukvarjamo s tem, kako ta Ajki Wood pripelje tukaj daleč, da bo res tržno dosegljiv, če tako rečeva. Pa tržno sprejet ali pa sprejet strani trga, kot neka prava alternativa. Ja, Kazanč me je prav šokiral, ne vem, a sem z Mihetom ali stavil. Ne, z Mihetom sem govoril, ki mi je rekel, da je Gozdarski inštitut hotel narediti bajto in potem so jo najprej hoteli zidati, potem ste nekako dosegli, da se bo z lesa, pol pa Mislim, prvi je bil kaj je zdaj s tem zamišljen Gozdarskim inštitutom? v bistvu njihov prezidek Gozdarskega prizidek, inštituta, ja. če tako rečejo, Ja. ampak to so te neke slovenske zgodbe. Za mene je dosti žalostne, ampak Mislim, ker to je meni nepojemljivo, da, ok, drugače rekel, vse hiše, ki jih delamo, ne moreš ti garantirati, da bo slovenski les, recimo. Vse je slovenski, ki gre iz tle v Avstrijo, pa gre nazaj, ali pa neki, je precej slovenski, ampak ni, mora nekdo še neko dodano vrednost pobrati. Ajki Wood je dejansko čisto slovenskega lesa. mislim, eno je, da je čisti slovenskega lesa, pa da je v Sloveniji predelana, da je tista... Pa v Sloveniji je tista dodana vrednost dodana, da vi Vsa, naredite ja. tako proizvod. In vse ostalo se kupi iz Avstrije, se drugje niti ne moreš... In to se mi zdi neverjeten, da pri vseh besedah, ko se nek gospodarski inštitut, ki je že tako, zdaj ne vem, a so vzeli pa zdaj to, ali niso vzeli to. V CLT-ju bo narejena. V CLT-ju bo narejen. Avstrijskem. Moraš še Avstrijc malo. Mislim, pač po moje se nam smejijo hore, kako se mi tu gremo, ampak tu je ta zdaj neka naša majhnost. Mislim, gledamo ful parcialno, zdaj kva točno vse mora iti narobe, da pač se stvar tako spele, kakor se spele. Ok, razumem, da se je vmes zgodila od takrat, ko se je tu začelo načrtovati, pa do zdaj je tudi neka korona kriza, da so cene vmes šle gor v tretjo. Ampak zato so neki rebalansi proračunov, in znotraj tistih rebalansov moraš razmišljati, kako se bo stvar speljala, pač novi situaciji primerno, če tako rečemo, ampak ne moreš pa rebalans, da mi rekel po domače z lesenega objekta prišel na betonskega in rečeš, da si naredil sojo. Ja, no, tako da k sreču vsaj betonski ne, ampak ja, tako je. se ti pa zdi škoda ali pa nepojemljivo, da pač Gozdarski inštitut, pa vse neke take inštitucije državne, ki bi mogle pokazati neko novo smer, razmišljajo čez drugače, pa mislim, vseeno nam je, mislim, kako delo, vseeno. Pač, če si gozdarski, razumem, da bi si ena firma avtomobilska, pač reče, bi mi vse gleha, bomo naredili kovinsko halo, ja, tako je. Ampak slovenski gozdarski inštitut, paradržavna stvar. Tako da bi, no in bom rekel, SCT včas, da bi si lesena upravna stavba naredil, tam bi se vprašal, če si betonerja, Madonna, pa si zabetonirati. Nekaj gledaš, te avstrijske žage, to si naredijo, valjda si naredijo tako stvar, da je in v promocijo njihovi dejavnosti na polno, Tle pa... Mislim, pač, lej. Ja. No, ampak dobro, ste vsaj, en vrtec ste pa naredili zdaj, Ta selnica bo zdaj otvoritev čez 14 dni. Kaj? Mislim, da je dobrih 14 dni. Zdaj pa že enkapenih novih zadij, se pravi. Se pravi, ta preboj se je zdaj nekako začel dogajati. Jutri gremo v Beltince, se dobimo gor z županom. Je tema nek
center trajnostnih tehnologij, Ja. ker ne bi tudi v IQ došel pa pol neke proizvodne hale. Mislim, so zdaj zadnji neki projekti, ki rečeš, ok, ni sam, da se malo govori, ampak so stvari, ki se rešijo z IQ-udom, se pravi, da bojo ti naši paneli noter vključeni in rečeš, ok. No, sej, kolikor Mihe tu kapo dol, da je v bistvu vse te začetne viharje previharil, pa do tega razvil, ne? Unbelievable. Unbelievable. Ampak dejansko z vstopom Lukića, pa Lumarja, se pa res ta prepoznavnost. Meni dosti mojih naročnikov reče, ker rečem, lahko delamo v skeletu ali pa v IQ-wood ali pa to. Aha, IQ-wood, to je Lumarjev. Pa je spod, ja, to je razvoj, je bil tukaj, pa je ta, pa je to, pa je zelo mar, pa je da malo razložim zgodovino. Aha, ni. No, ampak on je dosegel to prepoznavnost, ne? In dejansko se pravi, in prepoznavnost, to. da se je stvar tudi malo bolj, kako ne rečem, profesionalizirala, da neče sam, da se neka struktura postavi, da je zadnji nek projekt, a ne, da se da neke projekte zaresati, da se, a viš tak, Nekaj vem, da to ni enostavno. Vem, pred leti so se tle pri nas na vas, ne, v Moravčah, spravili, da bi vrtec delali. In županu je bila najvišja vrednota, da bo najcenej. Je hotel neke kontejnerje pripeljati. On bo vrtec naredil kar s kontejnerjev. In takrat sem jaz, ker sem bil tam malo v vrtcu, začel malo rupotati, da čak, to pa ne gre, pa to, pa tret, ne. Pa je le videl, da to najprej me je kar tako hotel odpraviti, bivši, ne ta zdajšnji. Ampak je videl, da ne bo šlo tako enostavno, ker sem mu le dosti argumentov, mislim, ti pa bi lahko neugodno ratli, če bi jaz začel še bolj na glas govoriti, da otrok je noter tiste kontejnerje. No, tako da je pol nekako posvojil to varianto in so pol naredili dejansko vrtec iz lesa, skeleten vrtec. Sicer Bog ne daj, da bi mene povabil še k projektu, ampak dobro, to mi je tako vsem bilo, ker tega ne bi zmogel, ampak tako ne, to še zmeraj je bil z mano zelo tako, ampak sem pa speljal, da so naredili tega in pol so še enega, tam na Krašcah, ali kje že, in se zelo pol po prsih trkal, ampak sem si mislil, vse v redu, ti se kar tolč, a ne? Kako si ti za lesen vrtec, samo ne ga imamo, pa da je tako, neka zgodba, prvi seksi na konca, ne, pač, mislim, če bi rekel, po košarkašku je to zicer za župana, da narediš ti tak vrtec za otroke, ne. Ja, kaj za otrok, Ta županja gor iz Selnice pri Dravi, Vlasta Karmel, pač ona prav, boli takrat, ko moraš ti to podpisati, pa ko so zneski taki, sem, v uni perspektiv 10, 50, 100 let, sploh nimaš kaj tuhtati, ne. Sploh ni. In tema je, a imaš te prave, a imaš tiste ljudi, a ne pol, ko priješ do nekega tega gozdarskega inštituta, ko rečeš, ko tu en birokrat pogleda skozi moj mandat, je pač tu taka, ne. Zdaj, če pa imaš enega človeka, takrat je gor gospa Krmeljeva, neka zastav sebe, svoje ime, kad neprofesionalna županja, pa razmišlja na 100 let. Jaz sem bil to fasciniran, ker smo bili, ne vem, mislim, da nas Lenka, ta OHS, pa to so nas vodili tle po Avstriji na te ekskurzije, tudi z Mihetom, tam sem Miheta bolj spoznal, da smo pol začeli delati. In smo šli gledati, se živo spomnim, neka vaška, tista šola. Ne šola. V bistvu je en tak vaški center, kjer imajo vrtec, pa kulturni dom, pa knjižnico, pa barček, pa vse živo. Ne? Ampak to top shit, kvaliteta, vas pa majhna, nekaj pa nas pravijo, 5000 je premalo, bi morali biti večje, pa to, da si lahko. Tiste je bilo res malo, to je bilo 300 ljudi. Pa so si to prvošali. Pa so si špogali, ne? Ja, so si špogali. Dobro, malo so rupotali, ki je imeli ravno streho, ne, tisti lokalni krovci so rekli, ravna streha, puščati takoj ali pa malo kasneje. Ampak dobro, in so pol dvojno streho naredili, ampak so naredili to zadevo. No in takrat smo jih pol malo spraševali, ker dejansko so prav ponosno kazali, kako so vse lokalni delali, je delal lokalni tesar, pa lokalni, pa trebi lokalni. Kako ste vi to skozi spravili, ker take stvari je le zavezano v Evropi nekim tenderjem, pa pravilom, pa to, ne?
Ja, nič pameten so si tender spomnili. Ful so negativnih točk na CO2 od tist transporta nabil in noben ni mogel še čez hrib pripeljati, da bi vam padel. Ne. Mislim, zmer, če ti hočeš... Če boš dubo način. Ja, tako, ja. In je... Se pravi, zdaj imate več že opacic, se novi dogajajo. Mislim, pa zdaj je čutiti, da se je tu pokrenil par teh arhitektov, ki delajo z večjimi objekti, se je spoznalo s tem materialom, a ne, in viš, vse skozi tu se pol traja pa tu. Ampak tak je pač, se viš, tam pol pri vrtcih si je odvisno od fuljenih stvari, od proračuna, od županskih volitev, od prostorskih planov. A ne, mislim, ker zdaj pa eni hiš je investitor občina, a ne, če tu duje speleš, gremo, a ne, mislim, tam pa tu še ni nujno, da se vse poklopi, ja. Ampak, ja, ne, zdaj moram reči, da... Ne, sej, dejansko imaš v Sloveniji župane, ki so zelo tako zavestni za lokalno okolje in v bistvu delajo to, kar svojim, a ne. Zdaj sam fajn je, da ima ta župan ali pa županja ta prave vrednote, ker tudi ta je imel vrednote, ki sem rekel, ne. Pa saj drugače bil ne boljši, ne slabši kot drugi, ampak to mu pa glih ni bilo. No. Mislim, je pa dejstvo, da veliko še manjka, verjetno na koncu vidiš tudi na te na izobraževanju ljudi, a ne, da se jim tu sploh razloži. Jaz dokler nisem spoznal tebe, pa dokler ti nisi rekel, da bomo šli v leseno hišo, jaz ko arhitekta, da v naredil hišo, sploh nisem videl, kakšna bo. Ne. Mislim, da bi rekel, ali bo betonska, ali bo, mislim, sploh nisem razmišljal o leseni. In potem ti rekel, ne, to ne. A ne, bomo delali leseno, pa izvajalci vnotri, okej, pa mislim. Pa leseno, ja, v redu še, dobro pa si. Mislim, da ti bil tam mežil in bi rekel, ja, ne vem, če bi imel jaz leseno hišo, ne, tak. Meni se je v life res, kar se tega tiče odnos do lesa, se me po teh letih 10, zdaj kar se me pa res blazno spremenil. Prej to sploh ni bilo na mojem radarju, mislim, res neverjetno, ne. In gledam tu zdaj skozi sebe, ampak si predstavljam, da z večino je verjetno tako, ne. Ja, veš kaj, v bistvu zdaj do mene, do nas, recimo 75% ljudi, ki pride do nas, so že odločeni za les in hočejo les. Zato, ker smo se mi nekako zgleda tako profilirali. Tudi ti si se v 10 letih, a ne, si pač... Mislim, jaz sem se zadnjič za grozo zavedel, da smo mi po moje en največjih birojev za individualne hiše v Sloveniji, specializirani na hiše iz naravnih materialov, pa skoraj čisto sigurno. Zdaj ne moram reči, da poznam celo slovensko sceno, ampak... Ja, pač ti si to ratov, zdaj pojem. Po drugi strani se pa še zmer vsaki toliko individualno posvečeno, da glih zadnj smo bili s kolegicam tlele, pa so rekli, pa čaka se, vsi toliko posvečajo vsakmu naročniku posebej z vsako stvarjo. Ne vem, ampak pač tako to mi delamo. Hočem reči, poskušal sem ohraniti ta modus operandi, ki smo ga imeli takrat mi 1 na 1, tudi zdaj, ki se tega več dogaja. 5 na 1 ali karkoli že. Ne, sam je tudi dejstvo, da si ti bil v stanju takrat utiriti nek ta svoj sistem in je pač de facto tak in tudi ti nove sodelavke, ki prihajajo po sodelavcih teb, je tu nek tistoji, tako kot si rekel, to je zdaj naš modus operandi in je tu de facto taka. Najlažje je take stvari delati, v kjer tudi ti sam verjaviš. Ker jaz sem projektiral svojo hišo, da bi bila lesena. Ampak takrat nisem imel pojma. Nisem vedel, da če ne v gradni z lesne, da bi bila lesena, ker mi je to bilo pa blizu. In sem se pogovarjal z enimi in takrat so Marles, Jelovca, Lumar, to so delali v glavnem tipske. To takrat se ni noben kaj dost. Edina, na katero sem naletel, ki bi mi naredila hišo po mojih načrtih, je bila takrat Rima. Je obstajala, ampak tudi oni so, pa smo bili že zelo daleč, tik pred podpisom pogodbe, pa slučajno jaz nekaj tako zastrižem z ušesi, ki so nekaj rekli, da je tole pa takole, sem rekel, ne, jaz imam tlele konkretno šlo za to, da je oken od
ta od ostropa, imam jaz doma, če se spomniš. Ne? A ne, to ne moramo v lesu, to bomo pač spustili tok dol, pa nosilci, neko čakaj, če ne bomo spustili dol, pa nosilci. Sam jaz nisem imel takrat neizkušene znanja. Ja, da bi rekel, Mudil tako se bomo pa mi detajl, bi je, narisal ta ono mal bi tretjo, moral ne. iti v šolo in pa sem rekel, ne bom jaz to, ker znam še iz srednje gradbene in smo pol to pozidali. In še danes mi je žal, da smo pozidali, ampak takrat ne bi preprosto znal narediti. Danes bi tako hišo, mislim, Ja, mislim. z lahkoto ali pa še boljša, ne, v lesu naredili. In Ja, ker mi je skozi nekako mi je to rezoniralo in zato sem pol tudi naročnike malo tiščal v to. Tako. A ne, ker Se se mi se zdi čisto to- spomnim, veš, ko eksperimenti naredi. Kakšno bajt, a ne, kakšno hišo bomo delali. Oziroma, sploh ne vem, če si me ti tu vprašal. Ampak Bom fora je se bila, ti si vprašal. poslal ponudba, no in pač tista številka tuk pa tuk, če se odločite, pa spodi Ja. zvezdica, če se odločite za leseno gradno, vam dam 10% popusta. Ja. Pes. Ja. In tisto, a veš, ono, tak, jaz, po mojem sem pri tistem stavku, jaz ta prvič pomislil, pesmo, ja, mislim, pojmo lesena, a ne, a veš, tak, Ja. pa rekel, mislim, nam se posel po moje govorila, pa si rekel, da imaš super izvajalce vnotri tu. Ale, če dec tu ve, a zastopiš pol, kako ne zdaj to, a ne. Ja. Saj to, ta popust, ja, takrat sem dejal, Tista da sem bila hotel to mislim, slišati. Ja, ampak lej, Ker mi je to pač boljš, ne zato zaradi nekih mojih razlogov, ampak tako sebičnih, ampak zato, ker mi je to res fajn. Se mi je zdelo boljš, da dobi naročnik boljš. Potem sem ga pa vmes ukinil, zato ker smo imeli toliko dela, da se itak drugi sploh jemal nisem. In tako je še danes, hvala Bogu, a ne, moram potrkati. Ampak ga pa spet dajem, zato ker nam je dejansko lažje. Zdaj smo pa tako specializirani, Ja, aha, detajle razumem, poznamo. da bi ti pa tisto zakompliciralo. Mi itak v nekem kosu Izvajalcev tudi dela, verjetno, ne, mislim. ja, pa dela samega, smo zelo veliko tudi na gradbišču, pa vse, a ne. Tam jaz naštejem po 30 pol že, sam med gradno, ne tist snovalnih, a ne. In mi je bistvena razlika, se vozim v Logatec pol leta ali pa let pa pol, če Ja, bo nekdo razumem. cegle skladil. Ja. Ne? Tako da tis imam zato zdaj nazaj noter, da če se pa kdo, ki je že delač, premisel iz nekega razloga, se tudi to zgodi, a ne? Da mu pol tisti blazen popust, pač to pa prštejem. Ker nočem ga pol reči, zdaj pa si se premislil, zdaj ti pa nom, pa človeka na kahli pustiš. A ne? Še vsakega smo, če je le želel, smo do konca speljali, da ni, ne morem ga pustiti brez doma. Ja, Zato, ker razumem. je, a ne, da bi ga toliko silil. Ampak je pa smislu, pol ja, to, ja, ja. in si In zato tukaj imam noter zdaj, in- zdaj imam še več kot 10%. Aha. No, ampak lej, tak tisto je bil en tak trigger, da sem sploh po moje. Pos mi pa še ti rekel, ja, da imaš tipovo resnici zidana, ampak če bi še enkrat zidilo lesena. Kakšno mislim, a bi ti danes delal drugače, a bi šel v Ajkivud, ker nekaj dražje pa le je. Ma vem, sem dan se ta razlika ful manjša, ne. A je? Koliko se pri takih hiši kaj vajna pozna? Ne vem, 5 ur. Ne, sem 5 pa ne. Ne vem, ja več, po moje, a še se malo ful malo zunanjih stena, ne. A ja, da bi, to kombinacijo, zunanje Recimo, Ajkivud pa zunanje, not ja, skelete. noter, tistih notranjih sten je pa spet za vzorc bel, kot kaj drugega, To ne. je pa res, ja. Malo, Bi šel mislim. v to, ne. Ja. In bi tudi Pa pol, pa noter bi vedno postal, ne. pa mislim, vidno tudi- pustiš, pa itak potlej s tem profitiraš en del, ker nimaš vse tiste. Čakaj, enkrat si omenil, da noter speljujete zdaj kable že po stenah. To še delate, ali ne? Še? Res? Ja, za določene projekte se to naredi. To rabim vedeti zase. Mislim, po tisti ta srednji plasta, ne. Ja. Če ne, itak Tam je pa lega simpel, imaš, če lega. imaš tisto, Tam če imaš en tisto- košček. Če imaš to mehko vlaknenko, pa itak tu lahko zadaj, a ne, da prevrtaš sam skozi. Ja, za Ampak elektriko, ne. Za elektriko, Ja, verjetno. Vsi šunecevi so Ne, tisti se voda prehuda. pa to. Ja. Ja, sploh ne bi razmišljal. Mislim, pa lesene Ne. stene, mislim, Ja. bi imel. Se pravi, kar se tiče tega okusa, pa tu me je Miha ful otesal. Obrusil tesal. Tako bolj grobo, dajmo reči. Po moje bolj otesal, pa tukaj sem bil res bolj kvadratast, ali kako bi temu rekel. Tako da,
Ja. No, to se mi je ful spremenilo. Ampak ti si ki si prišel noter, si pol dejansko imel kar tako, si kar v vodo pa skočil ali pa padel, jaz ne vem. Ti si dejansko takrat za Miheta prevzel, namesto Miheta, tudi čisto operativo na gradbišču. Vem, tle v Bevkah smo se sami dobivali, ne? Ja, tam se mu je pač doma zakompliciralo, v tistem trenutku malo s tem zdravjem pa tu in hočeš, mislim. Veš, pa tudi vse tiste 2 leti ste bile naporne. Si se sigurno veliko naučil. Ja, tu. Ja, mislim, pač tu so one na koncu, kaj rečeš, izkušnje za life, da zastopiš, kaj je, v bistvu razumem, kaj naše stranke rabijo, ali pa kaj so težave na gradbišču, za kaj so tam take tolerance, kot so. Tak, a ne, tu. In tudi fante, ki jih izobražujemo tam na gradbišču, se pravi, grejo zraven, da so tudi na montaž, da vidijo, da probajo, da pol razume, ko pomeni odrezati tisto tam, če je v milimeter, a je v milimeter, če ne, kaj so posledice. Tako da ja, neprecenljiva izkušnja, ampak glej se. Ne, jaz mislim, da itak je treba tu biti, ne. Jaz mislim, dobro, prva si itak, ste proizvodna firma, pa montažna firma, ampak jaz tudi moje peljem in spodbujam, čim več ne gradbiš, ker jaz vem, in so veliko jaz sem sicer arhitekt, pa sem bil 25 let čist drugje. Jaz sem se moral vse iz nule učiti. Meni je bilo znanstvena fantastika, kako je Miha iz glave risal detajle. Jaz tam, še danes. Ampak zato pa in jaz visim na gradbišču in sodelavke sabo jemljem čim več, da ja vidijo. Idealno bi bilo, če bi celo delali, sam na gradbišču težko delati. Pelal sem jih Tonet v Puglu, da smo delali ilovnatomet, pa da smo delali štukolustro, pa take stvari, ja, ne, težko pa na gradbišče, ja, pač, da bi se kakšne zgodi. Ja. Punce nimate pa nobene? Kak? Punce med montažerkami? Pa smo, na montaž ni bilo nobene, po moje, prek kvartu, v proizvodnji smo jo pa imeli. Ja, in? Mislim, fajn, ampak pol je ona v enem trenutku se pol odločila, da bo naprej sama neke pohištvo pa tu delala. Je bilo lih malo mislim, za njo je bil mogoče lih malo preveč tak heavy duty, ali nekak ne rečem. Veš, preložiš vseeno, pač eno tono tistih del na izmeno in tak. Dela pa ta punca zdaj ful luštne pohištvo pa take stvari. Tako da tam v enih hiš, kvartov je ona kuhno delala, mislim, ful. Res? Hruškov les, tak. A prav tako, s tem se ukvarja. A se ti spomniš, da preden si šel v... Ta je bil dober. Ja, bova videla še tega. A se ti spomniš, da preden si šel Mihat, jaz se spomnim, da si govoril, da bi prešaltil, pa šel čisto neki. In ena tvoja ideja je bila, da bi od Samčija našega storitve prodajal. A ja, se res, ja. Tu se spomnim, da je res tema. Ja. Ampak lej se viš na koncu. Ja, ne. Ne, ampak ti bi bila sam preprodaja, to ni. Jaz mislim, da to, kar si zdaj skočil, je pa en tak logičen step, da se vse prejšnje izkušnje kulminirajo v nekaj, kar lahko zdaj... Mislim, ajde, jaz upam, da bomo še prišli do tezga, da bo res vse te izkušnje. Zdaj dejstvo je, da smo še zmeri, veš, ta nek do 10. Tu ni zdaj še neka resna firma, ampak jaz mislim, da zdaj zadnji neki volumni počas se bojo začeli dogajati, pa moraš graditi ta nek... Se veš, da ta krivulja ni tako. Ja. Ta krivulja je tako. Zdaj upam, da smo dosti deleč tam, pa te smo... Da se je bolj strmo postavil. Da je vratalo strmo. Ja. Oziroma, zdaj je tako, zdaj smo v uni fazi, malo. Veš, kaj me zanima? Mene to pa čisto profesionalno kot projektanta. Se pravi, vi ste zdaj ta produkt odprli ven, tako kot je CLT odprt za kjerokoli drugo firmo, ki v bistvu konkurira sicer EcoArtu, ampak IKwood je pa firma, ki dela IKwood. Mislim, tu smo tako z Mihatom pa z Markotom, ki smo debatirali, smo postavili zelo zavestno na zemljevid, se pravi, tema je, cilj nam je tu prodajati izven fabrika IKwood, je fabrika IKwood. Tako? In cilj nam je, da začnemo s tem IKwoodom
če rečejo, tako konkurirati. CLT-ju. Kar pomeni, da morate narediti vse, kar je možno, da čim več tudi drugih firm naših to uporablja. Ja. No, to sem imel občutek včasih, da je Miha kot oče in mati IQ, da sem pa tja mu to težko padl, ker se mu zdi vse to. Ampak se ga razumem, ne? Itak. Ja. Sam se mi zdi, da se, kako ne rečem, lih s pomočjo takih birojev, kad je tuj, ali pa predvsem s tvojim birojem, ki si deleč največ IQ od hiš, je vseeno, po mojem. Nisem jih to. Ker jaz sem bil zelo pozen, jaz sem bil že prav nestrpen. Muče res ne deleč največ. Se res, kasno smo me začeli. V bistvu je bil EGG ta prvi. EGG ta prvi, kasno. Ja. Lukanc, no, sem polih, je pa kar nekaj se zgodilo. Ne? Lukanc je bil na tem, pa potlej je bil takrat Miha imel toliko zasedeno proizvodno, da bi težko naredil, ja, pa je to Miha tu bolj pasal, da je v CLT-ju ga naredil, pa tako. No, sam zdaj pa teh tvojih projektov kar ja. In kako ne rečem, se tudi produkt rab dozoreti, rab biti sprejet, najprej strani projektantov, mislim najprej, fajn je, če je sprejet strani projektantov in pol, imaš skozi tu nek prodajni, kako ne rečem, dostop, a nekaj zdaj eno je skozi Lumar, pa skozi Equart je druga tema. Tam sta Lumar in Equart tista, ki tu prodajata. A ne, in imaš tisti business to customer relacijo, medtem kot pri drugih pa tu še ni tu, a ne? In ste arhitekti bistveno lažje prodajaš ostalim firmam ali pa naročnikom skozi arhitekte, kot skozi, bom rekel, kjerkoli drugega izvajalca, ki bo zmeri tu videl, kad male, ne, konkurence pa, a ne, tak. Ampak ja, jaz zdaj upam, ali pa se je začelo tak neke stvari premikati tudi v tej smeri. Se pravi, kakšno podporo nudite vi kot IQ firma, recimo, ko pride ki ni Equart, ko je kjerkoli druga firma. No, mislim, tema je kak že na nivoju tega projekta tu rešvati v smislu detajlov PZI-ja. Se pravi, da se pri PZI-ju pripravijo detajli. Ker drugi ne obvladajo. Dejansko ima tle Equart ful prednost, ker je že toliko naredil. Ne vem, če je že kakšna druga slovenska firma, zdaj je formalno naredil tudi že Lumar, neki za IQ-da, ampak drugače pa druga firma pa še nobena. Ja. Drži. Se pravi, rabijo v bistvu... Ta rabijo tisto podporo, se pravi, ja. Da ti skozi PZI, ampak tu načeloma večina te podpore se zgodi že na relaciji firma, projektant, a ne pol še. Če bi rekel, recimo v Nemčiji smo kar lepo postavili s tem Fischer-Holzbauom, se pravi, za na nemško firmo, no in ko prije projekt na mizo, on riš večina nekih detajlov si zamisle, 3-4 telefonske videokonference, zrišimo do konca, pa lahko grejo delavniške risbe v izdelavo in, a ne, tak, tu mislim, da je nek ta prav relationship. Takrat smo, ne vem, zdaj smo z enimi Italijani dol delali par videokonferenc, zrisali detajle, poslali v predogled oziroma potrditev. Se pravi, da smo mi na podlagi PZI-ja naredili delavniško dokumentacijo, poslali njemu v preverbo, a ne, in projektant potrdi, gremo. Aha, da jim vi tudi naredite to delavniško dokumentacijo. Ja. Delavniško pa montažno dokumentacijo. On njemu rečemo pol svojo montažno ekipo, svojo vnutri, ampak mu ti pripraviš te stvari in rečemo, se je tudi ostrejši zrisalo tukaj pri nas, pa on pol dal delati tam enemu lokalcu. Ampak pač stvari pol morajo skupaj pasta, ne. Kje pa imate vi te ljudi, ki delavniške delajo? S tem Franci tam recimo naredimo ali pa gor v Lumarju. Lumar tudi še. Ja, tu so fanti, ki res, ki se znajo videti, ne. Ja, je rekel, ja. Tako da je super, mislim, ni kva reči tukaj. A ne, zato jaz pravim, tu so tisti nek support, brez kjerga bi težko postavil pol neko firmo. Mislim, bi trajal še zelo dolgo, če ne bi vmes umrl, ne. Ja, tako. Mislim, da imaš tam enega pol full time, da bo čakal vsake kvatre, da bo prišla a ne, tu si ne moreš privoščiti. No, pa za preboj se mi zdi zelo pomemben, da vam je uspelo to narediti, da ste naredili to 9 centimetrsko, ne. Ja.
ker s tem dejansko Ja, da cenovno prejš nekaj cenovno bližje, ne. in dimenzijsko Ja, prideš ja, bližje temu ja. CLT-ju, ker se vi imate polune, pa 5-slojno, pa ne vem. Ja, 12, sedem. pa 15, pa... Ja, ne vem kakšne, ne, ampak to je že, ne vem. Ja, sem recimo tam v Avstriji, oziroma v Nemčiji, recimo Ja. na severu, s tem, kaj delamo, on meni, kad 21 ne bo kupil, no way. Fajn. Koliko pa tako pol še izolira? Da, ne vem, 6 cent, mislim, ne vem, papure so ne bi spravil skozi, recimo, ne. Ne. 6 centi zunaj, pa neka inštalacijska noter na enih delih, pač tu pri nas 0,5, no, ne vem, ki si, med 0,25 pa 0,30, a ne. Ampak on še zanese na to debelino lesa in disizi. Pa zakonsko je to omogočeno, ne, Ja. pri nas ni, a ne. Ja, kar je pa sploh Ti sploh, a ne. ironija. Ironija. Ja. Mi A ne, smo gor na severu že- Nemčije pač lahko ima z full meni izolacijo. Že od nekdaj smo, vem, kaj je bilo še, se spomnim prve hiše, ki smo delali za ekosklad, je bilo v Nemčiji, mislim, da 50 kW, Aha, no, ja. pri nas smo imeli, bolj bomo nemški od Nemcev, 25. Pa so šli Nemci dol, smo šli mi še bolj dol. Ne? Ja, ja, 0,18 ali Zdaj smo koliko že, imamo mi, zdaj ne. ne vem kaj, že za sklad mora biti že pozitivno ali kaj, že ali nula. Mislim, ja, zdaj za sklad rabiš pa imeti pol sončne une Ja, celice, moraš imeti že pa tudi ti baterija, pa ono, neke stvari, da ti pridobivaš, tako da, ja, No vem, pač ja, smo preveč papeški, se mi zdi. ja Mislim, včasih, ja, res. na koncu, ko pomislim, a ne, jaz na te PHP tabele, pa hkrati pomislim, da imam marsikdaj pozim, ker so oni sončni dobitki, da imam 2 strešna okna odprta, pa da je zunaj -5, pa da je nim problema z odprtimi okni, pa si rečeš, pa In kaj. to še brez kamina. Ja, ne, ja.